Paradi plesa, še vedno edini oddaji v plesu na slovenskih televizijah, spoznajte drsavca, plesavca, ki mora obvladovati tudi plesne gibe. Gregor Urbas prihaja skoraj direktno z ledu v našo oddajo. Petra Vešligaj pa je mojstrica orientalskega plesa, joge, pilatesa in za njenim lotusom se skriva še marsikaj. Parada plesa vsako drugo nedeljo zvečer, ker je dan s plesom odličen dan.